Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o čustvih, ki so ujeta na predel, tukaj trebuha, se pravi na predel solarnega pleksusa, na predel popkovne čakre in vsa ta čustva so vedno povezana z nekimi odnosi, ki jih nikakor ne zmoremo spustiti. Zakaj sem se odločila, da posnamem tale video? Dobila sem vprašanje in sicer ena gospa je v težkem obdobju, mož jo je varal, zdaj se je spakiral v svoji ljubici in dejansko jo je pustil z dvema mehnima otrokoma in se počuti zapuščeno, zlorabljeno, zavrženo. No, potem nasleden mail sem dobila in je prav isto. Gospa se je nabrala precej maščobe okrog trebuha, zgoraj in spodaj. Hujšala sem že večkrat, vendar imam težave tudi z astmo, da ne upam več karkoli jemati. Se pravi, sprašuje, kako se loti tega. In v bistvu tudi sama si že odgovorila, kaj je astma. Strah me je spustiti čustva. No, in potem sem pa dobila še eno vprašanje in sicer gospa sprašuje, kako naj izhujša s tem, da ta gospa je pa že šla na operacijo. Mož ji ves čas govori, da je debela, da je grda, doma je ne sprejemajo in v glavnem je v začaranem krogu. Glede na to, da je že večkrat hujšala in med korono se je pa nekaj zbudilo v njej in je začela spet pridobivati težo. No, in zadej so spet čustva povezana s solarnim pleksusom. Zdaj pa najprej moramo razumeti, kje je solarni pleksus. Solarni pleksus je tukaj na predelu žličke, se pravi točno tam, kjer se nahaja želodec. In ko smo energijsko povezani z določenimi ljudmi, nas takrat sploh, ko pride neka napeta energija, zavije v želodcu in dobimo občutek, kot da smo lačni, naenkrat nam odide energija, imamo občutek, da rabimo takojšno zalogo energije in seveda potem gremo posegati po hrani, ampak zadaj so pa energijske vezi. Zdaj pa kako se iz tega ven rešiti? Se pravi, če zdaj ponovim, prva gospa, ki je v bistvu gospod mož jo je varal in je energijsko še vedno z njim povezana, druga gospa, ki je že večkrat hujšala, ima astmo, ki je tukaj in težave s solarnim pleksusom, se pravi žalost, vpliva na delovanje želodca in ta tretja gospa, ki se spet počuti zavrženo, zlorabljeno, zmanipulirano in tako naprej in predvsem nelepo. Vem, da sem vas večkrat že učila mišični test in zdaj ne vem, koliko ga delate, ampak res vam priporočam. To je test resnice. Naše telo odniha kot nihalo. In lahko pogledate za nazaj videe, lahko greste prebrati, ko imajo duše žur, kjer bolj podrobno o tem govorim. Pač pomembno je, da razumemo, da naše telo sodeluje. In če se umirimo, in o tem sem že govorila, ampak bom ponovila zaradi tega, ker pomemben je tale ramenski obroč. In če ga zmigam, ne me vprašati, zakaj to dela, ampak ko zmigam ta del, se nekako spostavi kanal, da sem v stiku s svojo resnico. Mogoče, da imamo tukaj čez blokado. V glavnem, ko naredimo, ko to zmigamo in ko parkrat globoko vdihnemo in izdihnemo in levo, desno premikamo vrat, se aktivira ta prenos. In potem čisto preprosto. Lahko roke prekrižamo na prsih, da povečamo levo pa desno možgansko polovico. To je ena stvar, kar lahko naredimo. Druga zadeva pa, lahko pa samo sprostimo roke, da visijo ob telesu in naredimo mišični test. Se pravi, najprej, jaz tukaj ne morem ustati, zaradi tega, ker imam tako kadr naštiman, ampak ustanemo in rečemo moje ime je in jaz če rečem Minka, grem naprej. In če rečem Janez, grem nazaj. No in zdaj, ko smo videli, kakšna je naša resnica, se pravi, zame je vedno resnica naprej, potem lahko preverim povsem, čisto vsa moja podzavestna prepričanja. Se pravi, lahko preverim, v svoji duši nosim potrebo po zavrženosti. Ali pa lahko rečem, odnos s tem, človekom, recimo kot v tem primeru, ko mož jo je zavrgo, je odšel v ljubici, enostavno ona zdaj preizkusi lahko.
ker me je zapustil mož, se počutim zavrženo. In tako naprej. V glavnem, preverimo svoja podzavestna prepričanja in predvsem, lejte, za vse tiste, ki si želite narediti nek korak naprej. Tukaj imate knjigo, ko imajo čakre žur in imate tukaj na strani 198. Potrebo imam potem, da sebe postavljam na zadnje mesto. Stanje, v katerem sem, me jezi. Na živce mi gre in ustavite ime. Občutek imam, da sem obtečala v življenju. In tako naprej. To je popkovna čakra. Potem pa, ko gremo naprej na čakro solarnega pleksusa, so pa podzavestna prepričanja. Jezna sem na svojo mamo. Strah me je zavrnitve. Strah me je, da se izve resnica. Strah me je, da me zasačijo. Strah me je življenja, strah me je kritika. Se pravi, prav strah je povezan s solarnim pleksusom. In če sem jaz vas čas tako zategnjena, to pomeni, da enostavno mi zmanjka sladkobe v svojem življenju in potem telo neprestano hlepi po nečem sladkem. No, naslednja zadeva, zdaj pa ta gospa, ki ima pa astmo, ki je že tisoč stvari preizkusila, je pa spet strah. No, to pa pogleda pol naprej pri srčni čakri in pri srčni čakri podzavestna prepričanja, ki blokirajo srčno čakro. Samo da poiščem, to je pa na strani. O sebi imam mnenje, da sem slab človek. Na strani 298. Sovražim dušo in dodate tukaj notar človeka. Ker poglejte, pogosto mi odpustimo ljudem, rečemo, pač vse sem odpustila, nobene zamere nimam. Ampak, če je sovraštvo do duše človeka, se pravi iz mnogih preteklih življenj, enostavno ne zmoremo iti naprej. In lahko je tukaj zadej pol tudi astma, prav povezana s tem, da ne moremo vdihniti energije življenja. Tako da, lejte, res so zanimive zadeve te podzavestna prepričanja, in ko začnemo čistiti, predvsem odpuščati, tudi za solarni pleksus je potrebno odpustiti. Ne? In zdaj, če grem spet nazaj na to zgodbo, se pravi, mož, ki je zapustil ženo in ostala z dvema mehnima otrokoma, odpustiti mu je treba. Pa potem, če pogledam to ta drugo gospo, ki jo mož zaničuje, odpustiti je treba. In ta ista gospa ima mamo, ki je ne sprejema in se pravi, potrebno odpustiti. Kako odpustiti človeku, ki mu ni moč odpustiti? V glavnem meditacija za odpuščanje je res neverjetna. To najdete sicer na CD-ju Zdravilna molitev dekodiranja, tam gor je. Lahko tipkate na Google, lahko tipkate na mojo spletno stran in tam najdete, se pravi meditacija za odpuščanje, ali pa greste v knjigo, ko imajo življenje žur. In potem, če imate pa težave s tem, da imate velike zamere do sebe, v tem primeru imate pa pol meditacijo za odpuščanje sebi v knjigi, ko imajo duše žur. No, zdaj pa, če pogledamo odpuščanje, vam povem iz svojih izkušenj. Vse tisti, ki spremljate moj kanal, veste, da imam jaz z mojo mamo mečkam bolj intenziven odnos in večkrat se mi prav to dogajalo, da enostavno naenkrat mi padla energija, in prav tisto občutek, da mi nekaj manjka na tem predelu želodca in želja po sladkem. No in v bistvu zdaj, ko delam res intenzivno, to pomeni, da vsaj enkrat naredim meditacijo za odpuščanje, vam povem, da se je stanje izboljšano. Ne boš, da pogledam na kazalo, se pravi meditacija za odpuščanje 336 v knjigi, ko ima življenje žur. No zdaj pa, če pogledamo to meditacijo 336, zapečkam, da jo najdem, se pravi jaz in potem dam noter svoje ime. Prepoznavam dušo v tebi. Jaz, pa potem spet ostavim moje ime, pozdravljam dušo v tebi, oba sva otroka stvarnika. Oba sva na zemljo prišla predelovati lekcije. Oba rasteva in oba delava napake. Za vsa dejanja in vse besede, ki so me ranile, ti odpuščam na vseh ravnih in te spuščam.
Sproščam vso svojo jezo, zamero in razočaranje do tebe. Sproščam vso svojo bolečino na vseh ravneh in te spuščam. Osvobajam sebe in osvobajam tebe in tako naprej. In potem greste naprej. Sproščam vso svojo bolečino na vseh ravneh in te spuščam. Blagoslavljam te z ljubeznijo in ti dovoljujem, da odideš. Prosim, odpusti tudi ti meni. Naj se najin odnos napolni z energijo čiste ljubezni. Naj se z energijo odpuščanja napolnijo vse vezi med nama, v vseh smerih časa in prostora. V glavnem, in tako naprej. In vam povem, da ta meditacija dobesedno poreže energijske vezi. Potem imate v knjigi, ko imajo duše žur, meditacijo za rezanje energijskih vezi. Posnela sem jo tudi na YouTubu, lahko vtipkate meditacija za rezanje energijskih vezi, eteričnih vezi z Nadangelom Mihaelom. V glavnem si predstavljate, da ste sami v krogu in v drugi krog, kot v semicah, teče energija, postavite to osebo, ki vas je ranila. In v bistvu tečejo med vama, obdajajo vas modro, potem dodate zlate niti noter in proste nad angela Mihaela, da vzame svoj meč in prereže te energijske vezi. In lejte, zakaj je treba večkrat rezati te energijske vezi? Recimo, da sem jaz v povezavi z vami. In vsakič, ko razmišljam, jo, koliko je pa tale butasta, jo, koliko je pa tale, jo, kako me je sramotila, kaj je naredila. Vsakič, ko tako razmišljam, delam vezi z vami, zato ker mislim na vas. Se pravi, vsakič, ko razmišljam o določeni osebi, delam energijske vezi z njim. In zato je pomembno, da mogoče, če imate mogoče težke sanje ali pa če slabo spite, dajte zvečer narediti meditacijo za rezanje eteričnih vezi, da porežete te vezi, da boste lahko normalno se spali, a ne, da se lahko spočijete. Zadnjič o Medžugorju sem si kupila nadangela Mihaela, tako da imam zdaj svojega nadangela Mihaela tukaj. In nadangel Mihael pomaga pri čiščenju najbolj temnih vezi, najbolj težkih vezi. Zdaj, če vas mogoče pot zanese v Staro Goro nad Čedadom, to je na drugi strani kanala ob Soči, in v glavnem to je na italijanski strani, tam je neverjetna cerkev za čiščenje temnih energij. To zdaj citiram oziroma ponavljam za gospodom Jožetom Munihom. V glavnem in je na vrhu je Črna Marija, od spodaj, v dveh štukih je cerkev, je pa oltar oziroma ja, oltar posvečen, glavni oltar posvečen nadangelu Mihaelu. No in prav te dva skupaj, tako Črna Marija kot nadangel Mihael, to sta dve močni energiji, ki pomagata pri tem pri rezanju najbolj težkih energij. Glejte, jaz sem prepričana o to, da vse te vezi izvirajo iz prejšnjih življenj. Res sem prepričana o to. In da določeni okovi, ki jih nosimo takole stisnjene, pa takole stisnjene, da jih pač moramo prerezati v tem življenju in da se v tem življenju pač postavimo trdno, odločno, da stojimo na svojih nogah in da predvsem spustimo. A ne? Ker ko mi oprostimo, se že sprosti energija. Ne? Ne more biti hakelček, je lahko narejen takrat, ko oba dva držita. Ko en spusti, se že pač ta vez zrahla. Zato delajte meditacije in boste videli, sigurno vam bo pomagal. Če se vam slučajno zgodi, da imate, ne vem, v kakšnem obdobju bolj pospešeno čiščenje, mogoče da imate driske, mogoče da imate bruhanje, to pomeni, da je čas, da počistite čustva, s kom ste energijsko povezani. No, tako da to je tisto, kar je zdaj najbolj pomembno pri tem, da boste sploh lahko shujšali. Seveda, jaz verjamem, da nekdo, ki želi shujšati, želi tehnični odgovor. Tehnični odgovor, kako pomagati nekomu, ki res ne more shujšati, lejte, treba je napolniti celice z energijo. Zdaj pa fizično energijo potrebujejo naše celice in res priporočam, dajte si vzeti šejk, ker ima noter vse vitamine pa minerale, ker predvsem trebušna maščoba je povezana s konstantnim stresom. In če ste v neprestanem stresu, boste seveda hlepeli po hrani, ker vam na celičnem nivoju zmanjka hranilnih snovi.
Lejte noter so takele vrečke, pol vrečke zmešate z 2 dl jogurta, lahko dodate mečkan čija semen, lahko dodajate noter nekaj zelenega, recimo če imate zeleno, peteršilj, lahko date noter zmrznene borovnice in ko bodo, lahko date sveže borovnice noter, v glavnem lahko date kislo sadje zraven in nastane krasen smuti dobrega okusa. Ampak klin se s klinom zbija in mi, če želimo shujšati okrog trebuha, potrebujemo dobre maščobe omega 3. Zdaj, v tem primeru, če imate prav trebušno maščobo, vam priporočam, vzemite Provitality Plus in imate noter omega 3, noter imate zaščitne snovi, ki preprečujejo staranje, oksidacijo, potem imate olja, ki odprejo celično membrano in predvsem vse vitamine in minerale, poudarek na B vitaminih in na kromu, ker krom je mineral, ki preprečuje željo po sladkem. Tako da ja, lejte, to je v bistvu odgovor na vsa ta tri vprašanja. Kaj narediti v tem primeru, če nikakor ne zmoremo shujšati v predel trebuha? Potrebno je porezati energijske vezi in potem mečkan nahraniti svoje celice, pa že gre naprej. Takole, a pogledamo še prehod v novo dobo, ker tole je prehod v novo dobo. Ko začnemo rezati energijske vezi, dobesedno gremo v novo dobo. Dobesedno se rešimo nekih okovov, no, prav okovov, da vidimo. Stvarnik, vodniki, kaj je ta trenutek pomembno za te svetle duše, ki poslušajo tale sporočila? Kaj je pomembno, da vejo, da ozavestijo pri tem, ko se osvobajajo energijskih vezi in ko gradijo ljubezen do sebe? Da vidimo. Prva karta je, varno je ljubiti. Ampak vsak odnos se začne vedno z nami samimi. Varno je ljubiti sebe. To je tista zdrava sebičnost. Da lahko brez slabe vesti rečete, tole pa ni zame. Hvala. Da brez slabe vesti rečete, dost pa ne pridem na obisk, čeprav že hodite 30 let vsak dan ali pa vsak teden na obisk, pa rečete, tole meni škoduje. Čas je za drugačne odnose. Prav ena od teh treh dam je rekla, da vsako soboto gre na kavo k mami in da jo vedno sesuje. Ja, normalno, da jo vedno je neka drama. Zakaj? Zaradi tega, ker mama je takole preži na njo in nadi, pa je prišla do njene energije, ona je pa prav sesuta. In se reka, začni hoditi na drugo tržnico, pej da kavo, magari v Ljubljano, na Tromostovje se vse tam in uživej. In dejstvo je, da če mi začnemo delati na sebi, lejte, ja, včasih rečemo tudi ne kakšnemu odnosu, da vidimo, kaj je tisto, kar ne sodi več v vaše življenje. In dve karti ste vam padle, vam bom še pokazala. V glavnem nekaj je tisto, ne, kar vas bremeni. Dejte to odstrati iz svojega življenja. Tisti odnos, ki vam kripi je, dejte ga odstrati iz svojega življenja. In potem je naslednja karta, nova pot, dovoljujem, da končni rezultat preseže vsa moja pričakovanja. Nahajam se na pravi poti. In angeli mi stojijo ob strani. Poslani so mi, da me ljubijo, vodijo, ščitijo in mi pomagajo. Tako da, naredite korake za sebe. Mogoče še eno povabilo za vse tiste, ki se več ur voste ali pa vse pol ure na dan voste v avtomobilu. Dajte si naročiti USB ključek, no, kje sem ga videla, tle nekje sem ga imela. V glavnem na USB ključek sem posnela ta sporočila, kart prehodu novo dobo, v spremljavi kristalne lire, Mateja Bobek me je spremljala in nastala je krasna meditacija, 3 ure dolg posnetek in, veste, tisto, kar ti napolni tvojo dušo, čas je, da se imaš bolj rada. Začni posegati po zdravih obrokih in po zdravih odnosih. Ni ti treba zadovoljevati potreb drugih. Pojdi naprej, stopi korak naprej, postavi se zase, osvobodi se vsega tega, kar te bremeni, kar nikomor nisi nič dolžna. Ampak res nikomor. Nobeni kritični mami, nobeni oblastni tašči, nobenemu živahnemu možu, nikomor. Dolžna si pa vsekakor sebi svojo celovitost. To pa absolutno. Tako da v glavnem delajte korake za sebe,
ker vaša duša vas ima neizmerno rada in vas želi spraviti na naslednji korak. In ja, včasih potrebujemo tudi kakšno klofuto v življenju, da sploh naredimo korak. Pač, a ne? Odobje pa je odobje. Ja, ampak duša nas že prisili, da naredimo korak naprej. Tako da uživajte in vse dobro vam želim v vašem življenju.